9 oseb zaradi porušitve hiše na Lopati ostalo brez strehe nad glavo. Zasebni investitor bo v Žalcu zgradil 59 stanovanj. Mladi slovenski rokometaši odlično začeli domače evropsko prvenstvo. V atletskem društvu Kladivar prvi del sezone ocenjujejo z visoko oceno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji Dogodki dneva. V sredo zvečer se je nepričakovano porušil del stanovanske stavbe v naselju Lopata v Celju. 9 stanovalcev je tako ostalo brez strehe nad glavo in brez nekaterih osnovnih življenjskih potrebščin. Do nesreče je prišlo, ko so na objektu obnavljali temelje. Na srečo v dogodku ni bil nihče poškodovan, je pa izguba hiše na ljudeh pustila čustvene posledice, zaradi česar so morali eno osebo prepeljati tudi v celjsko bolnišnico. Stavbo, ki je bila sicer zgrajena kmalu po drugi svetovni vojni, bodo zdaj morali v celoti porušiti, saj obstaja nevarnost, da bi, če bi se porušila sama, poškodovala tudi sosednje objekte. Predstavniki mestne občine Celje in civilne zaščite so stanovalcem zagotovili ustrezno nastanitev. Na terenu so pomoč ponudili tudi prostovoljni gasilci iz prostovoljnega gasilskega društva Lopata ter celjski poklicni gasilci, ki so okolico hiše zavarovali. Odzvali so se tudi v humanitarnem društvu Enostavno pomagam, v katerem so najprej zbirali ženska oblačila številk 40, 42 in 44, zdaj pa, ker so gasilci uspeli iz hiše rešiti večino materialnih stvari, za družino na društvenem transakcijskem računu zbirajo le še finančna sredstva. V teh dneh pa potekajo pripravljalna dela za pričetek gradnje 59 etažnih stanovanj na severozahodni strani mesta Žalec. Stanovanje gradi zasebni investitor. Po besedah žalskega župana Janka Kosa naj bi občina Žalec odkupila tudi nekaj stanovanj in tako storila korak naprej pri reševanju stanovanjske problematike v občini. Stanovanja naj bi bila zgrajena do pomladi leta 2020. Poleg novih stanovanj pa v Žalcu potekajo številni drugi projekti, tudi na področju krajevnih skupnosti. V pripravi je tudi rekonstrukcija ceste skozi Šempeter. Smo pred tem, da bomo verjetno z državo podpisali sofinancerski sporazum z vključno z izgradnjo mostu, hodnikov za pešče, z meteornim ovodnjavanjem, z javno razsvetljavo, z cestno prometno signalizacijo. To so zneski v vrednosti približno 2,5 milijona evrov, od tega naj bi 25-26% sredstev zagotovila občina Žalec. Tudi v prihodnje, pravi župan, se bodo prijavljali na številne razpise, podpisali pa so tudi dogovor za razvoj regije. Veliko stavijo na začetek gradnje kolesarske poti, kar bo povezalo občine med seboj in tako še okrepilo turistično ponudbo. Noblokovsko naselje, ki se gradi v Žalcu, pa se nahaja na severovzhodnem delu. To bo kmalu dobilo 2 nova bloka oziroma 59 novih stanovanj. Stanovanje gradi podjetje iz Šmartnega ob Paki, Gradija Tim, stanovanjski kompleks pa bo sestavljen iz kletnih prostorov, pritličja in 4 nadstropi z izkoriščeno mansardo. Nova stanovanja naj bi bila zgrajena do najkasneje spomladi leta 2020. V Celju se je včeraj začelo moško evropsko prvenstvo do 20 let. Slovenska reprezentanca v skupinskem delu rokometnega tekmovanja igra v skupini z Norveško, Izraelom in Srbijo. V nadaljne tekmovanje pa se boste uvrstili prvo uvrščeni reprezentanci. Slovenci so sinoči v dvorani Golovec v uvodnem obračunu 27-19 premagali Norvežane. Začetek obračuna je bil zelo izenačen, no v nadaljevanju se je tehnica iz minute v minuto prevešala na stran Slovenije. Ta je povsem zasluženo visoko slavila. Ja, sigurno smo začeli malo nervozno, ampak merilo nas je to dejstvo, da smo res odlično igrali obrambo, tako da nas ni bilo treba biti časa strah. Kasneje so tudi stvari v napadu prišle na svojo in mislim, da smo zasluženo zmagali. Na začetku smo igrali v nekem krču, nismo igrali naše igre, pol drugi polčas nam je steklo, hitra igra, hitra žoga okoli, čisti streli 6 metrov,
Ne, na začetku se nismo nekako ujeli, nekaka trema, veliko pričakovanja, ampak glavno, da smo na koncu zmagali in osvojili te točke. Če odkrito povem, nismo nič pričakovali. Imeli smo en posnetek Norveške, se pravi z nekega turnirja, tako da praktično nismo niti jih kaj preveč poznali, ampak mislim, da smo se dobro pripravili. Posebej tisti del v obrambi je danes funkcionira odlično in še enkrat pravim, mislim, da je bilo čisto zasluženo. Že na prvi tekmi je bila naša izbrana vrsta deležna odlične podpore, ki si jo sicer želi skozi celotno prvenstvo. Pa v redu, polna dvorana, zahvala publiki, da nas je tudi spodbojala v slabih trenutkih in upam, da nas prijo še podpreti. Na evropskem prvenstvu so same dobre ekipe, ampak mislim, da če mi zaigramo tako, kot znamo, se ne rabimo vat nobenga. Odličen začetek prvenstva daje zalet, daje samo zavest za prihodnje tekme. Moje slabih iger ne bo, let smo prebili, sedaj bo šlo samo na vzgor, ko se v igrani smo, obramba štima, golmeni tudi so na nekem nivoju in zaupam ekipi in verjamem, da nam bo uspelo. Ritem tekem bo zahteven, zato selektor Praprotnik jasno sporoča, da računa na vse igralce, ki jih ima na voljo. Te imamo 19 igralcev, jaz vsem 19 igralcev enako zaupam. Upam, da bomo lahko ponudili minutažo, se pravi, čez celi turnir, oziroma cilj nam je, se pravi, zarotirati v prvem delu čim več igralcev, da ostanemo čim bolj sveži za drugi del tekmovanja, da bomo čim boljši. Slovenija se bo danes ob 19. pomerila z Izraelom, v nedeljo s Srbijo. Atletski klub Kladivar Celje bo na bližajočem se evropskem prvenstvu v Berlinu imel 4 predstavnike. Glede na njihove dosežke v dosedanjem delu sezone v vodstvu društva od njih upravičeno veliko pričakujejo. Dosedanji del sezone v članski in mlajših starostnih kategorijah ocenjujejo zelo visoko oceno. Trenutno lahko rečem, da sezona poteka po pričakovanjih. Punce so bile uspešne v Birminghamu, ki so jele sicer 8. mesto, žal naše pričakovanje so bile mogoče malenkost večja. Posamezno z izjemo Roberta Renerja tekmovci dosegajo svoje najboljše rezultate. Seveda smo pa vse oči so obrnjene proti Berlinu. Berlin je glavna točka, ker pričakujemo seveda vrhunec letošnje sezone in upamo. Predvsem Martina letos resnično tako stabilno, kot letos meče tudi tretje mesto na Diamantni ligi v Luzano. Praktično v vseh tekmovanjih je metala letos čez 63 metrov, tako da so obeti dokaj dobri. Kar pa se tiče organizacije, pa je pred vami še en velik zalogaj jeseni na tem štadionu Balkansko veteransko prvenstvo. Tako je, ja. Potem, ko je Celje gostilo leta 1976 Balkanske članske igre, mu letos po 42 letih gostili veteranske, se pravi mogoče tudi katere, ki so takrat tekmovali. To bo, kar se tiče organizacijskega, zelo velik zalogaj, bistveno večji, težji, kakor je državno prvenstvo, tekmovanje traja 3 dni in praktično tekmovalcev, s več kot 700 jih je, pričakujemo, da je bo na štarto. Dobesedno tekme so od jutra do večera, od 8 do 7 zvečer. Tako da tudi to bo, kar se tiče organizacijskega, logističnega, dokaj težek. Organizacijski odbor že ves čas dela, tako da jaz mislim, da bomo prišli pripravljeni. Na vse zadnje to bo tudi poživitev za mesto Celje, vse te 1000 gostov, ki bojo v Celju preživeli tiste 4 dni, bo tudi popestrilo življenje v mesto. Jutri dopoldne bo še večinoma sončno, sredi dneva in popoldne pa bodo nastajale krajevne nevihte, ki se bodo ponekod lahko nadaljevale tudi v noč. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, ob morju okoli 20, najvišje dnevne od 26 do 32 stopinj Celzija. V nedeljo bo spremenljivo oblačno, nastajale bodo plohe in nevihte. Vročina bo nekoliko popustila. V ponedeljek se bo od severa delno zjasnilo, popoldne lahko nastane še kakšna ploha ali nevihta. Pihal bo severni do severovzhodni veter, na Primorskem šibka burja. Toliko o naši današnji informativni oddaji. Prijeten vikend želimo in bodite z nami tudi v ponedeljek. Nasvidenje.